in srečno pot še naprej. Pa pozitivne misli, tega ne manjka, vidimo. No, za naravo pa so poskrbeli tudi v Slovenjgraškem kulturnem društvu skupaj z dijaki tamkajšnje gimnazije in hkrati dokazali, da so smeti lahko uporabne, iz njih izdelujejo klopi. Prosojne bodo in v njih bodo vidne pobrane smeti. Nekakšen opomin bodo Slovencem, vsak od nas v povprečju letno zavrže 100 kg embalaže in okoli 150 plastičnih vrečk, ki jih ne uporablja dlje kot pol ure. Tanja Volmut. Damo bolj odspodi to. Torej, tako moramo obrniti, prav? Okay. Stare smeti, nov pomen. Tako nastajajo doske, ki bodo nadomestile lesene. Vse sestavljene iz smeti. Razne fiksne, plastične vrečke, cigareti, tudi embalaža, filtri, embalaža, čokoladke. In po merah pravih dosk. Ja, tete je super, ne? Še smola, ki vse skupaj strdi. Koliko časa se pa približno to trdi? Natančno 48 ur. Tu je še dodatno, da je UV zaščita, tako da dejansko, ki klopi, bojo zunaj. In to je prva deska, ki so jo izdelali. Zaenkrat še ni spolerana, tako da končni izdelek bo res gladek in prosojen, vidne bojo vse smeti. Pomagajo dijaki, osnovnošolci in vsi, ki želijo. Tule je steklo, napol požvečen čigumi, tule je zamašek, tablet. Vsako dosko bodo opremili tudi s podatki. Letno v Sloveniji nastane okrog 200 tisoč ton odpadne embalaže, okrog 100 kg na prebivalca. Želimo na nek način pokazati, da so lahko smeti dejansko tudi drugače uporabne, zato smo tudi na nek način govorili o novi estetiki smeti. Prve tri klopi smeti pa bodo v središču Slovenj Gradca postavili že konec tedna.